In vse je lepo popraženo, zato je zdaj čas, da poiščeš skledo z jajci in jih uliješ v ponev. Potem osušiva mocarelo mukozin in jo nareževa na rezine, ki jih zvijeva in potopiva v zmes v ponvi. Na vrh naribaj še parmezan in pusti, da se fritata počasi zapeče. Za vse to imava en komad časa. Si pripravljen? Greva!